brez kakšne posebne najave. Uroš Lubej, vse slovenska ljudska ostaja. Spoštovani, lepo pozdravljeni. Danes obeležujemo dan, ko je Slovenija postala država. Pred 22 leti smo imeli ponos, da rečemo ne agresivni nacionalistični politiki, ki je tedaj strašila po Jugoslaviji in na koncu zanetila bratomorne vojne. Pred 22 leti smo imeli ponos in pogum, da gremo na samostojno pot državnosti. Imeli smo pogum, moč in samozavest, da svojo svobodo obranimo in se postavimo kot suverena država v srcu Evrope. V ustavo smo zapisali, da hočemo državo, v kateri ima oblast ljudstvo, državo socialne pravičnosti in blaginje, državo, v kateri ima vsakdo pravico do izobrazbe in zdravstvenih storitev. A te države je žal čedalje manj in manj, trgajo nam jo košček za koščkom, izginja vse tisto, kar smo gradili dolga desetletja. Tega ne smemo pustiti. Niti takrat, pred 22 leti, niti danes nismo hoteli države, kot nam jo je hotela usiliti vlada Ivana Janše, in nismo hoteli danes države, kot nam jo usiljuje vlada Alenke Bratušek. In nočemo države, o kateri govori predsednik Republike Borut Pahor. Nočemo biti živina na njegovem nemško-francoskem vlaku. Spoštovane ustajnice in ustajniki, zdravje je po vseh raziskavah naša najvišja vrednota. Zaenkrat, če imamo javni zdravstveni sistem, a pacijenti smo velikokrat soočeni z nenormalno dolgimi čakalnimi vrstami. Tisti, ki si to lahko privoščijo, plačujejo dodaten denar za preskakovanje čakalnih vrst, za zdravila in za zdravljenje. Kljub temu, da vsi plačujemo in prispevamo ogromno denarja v zdravstveni sistem. Tisti, ki si pa tega ne moremo privoščiti, pa ostanemo čakajoč pred vrati zdravnikov jezni, razočarani in nemočni. Ostajamo pred vrati za ceno našega zdravja in nekateri, na žalost, tudi za ceno svojega življenja. Vlada in tale parlament, prejšnja in sedanja garnitura, ta minister za zdravstvo in vsi prejšnji ministri za zdravstvo kljub opozorilom in predlogom ne storijo in niso storili dovolj odločnih korakov, medtem ko naš zdravstveni sistem drvi v prepad in morda celo v razpad. Sporočimo vladi in sporočimo parlamentu. Bilo je dovolj zavlačevanja, bilo je dovolj neodločnosti, streznite se, uredite socialno pravično zdravstvo ali pa odidite iz svojih položajev, ki si jih ne zaslužite. Spoštovani, ne smemo se slepiti. To ni scenarij kakšnih oddaljenih držav in nerazvitih dežel. To je scenarij z neoliberalistično politiko prežete Evrope, ki se je uklanja Janša, Pahor, Alenka Bratušek, Gregor Virant, Pozitivna Slovenija in tudi tako imenovani socialni demokrati Igorja Lukšiča. Pravijo, da ne zmorejo. Pravijo, da rabijo več časa. Pravijo, da se tega ne da storiti. Da rabijo dolgotrajno posvetovanje. Ako je bilo potrebno državljanom odvzeti referendum, ko so s fiskalnim pravilom dolgoročno postavili pod vprašanje blaginjo te države, so ravnali hitro in učinkovito in brez posvetovanj z nami. To niso ponosni voditelji ponosnega naroda. To so čisto navadni hlapci. Ko je potrebno obogati gospodarja, ne potrebujejo časa, niti ne potrebujejo procedur. Ko pa je potrebno storiti nekaj za dobro ljudi, nekaj, kar bi koristilo 99% prebivalstva, takrat so na vrsti procedure, izmikanja, izgovori, takrat so na vrsti politične delitve,
Takrat so na vrsti razna preigravanja in bitke za njihov mali politični prestiž. Takrat je dovoljeno vse, kar ustavi potrebne spremembe. Slišali smo, da tudi nekatere uradne zdravniške organizacije nasprotujejo temu shodu. Da je proti shodu zdravniška zbornica. Da je proti shodu sindikat Fides Konrada Koštrina. Stvar nas tukaj, da ni stvar ulice in da se tukaj rojevajo populistične rešitve. Protesti in shodi so legitimna oblika izražanja mnenj državljank in državljanov. Ureditev zdravstva ni samo stvar posameznih zdravniških lobijev in nekaterih privilegiranih zdravnikov. Je stvar vseh nas in mora biti od zdaj naprej vedno stvar vseh nas in nikoli več samo stvar njih in onih in tistih, ki danes ni tukaj in se skrivajo pred glasom ljudstva. Stvari v zdravstvu rešujejo na tak način, kot predlagajo oni. Zaprtim dialogom med interesnimi skupinami. To nas je pripeljalo pred, tako rekoč, pred kolaps zdravstvenega sistema. Tega sedaj mora biti konec. Tukaj smo in tukaj moramo ostati. Spoštovani, danes je čas, da se vrnemo na ulice in trge. Še nekaj časa bomo morali kazati svoj pogum, svojo moč, svojo neomajnost, da uresničimo naše cilje. Čas je, da stopimo skupaj, tako kot stopajo skupaj neodvisni zdravniki in bolniki, tako kot se povezujejo vstajniške skupine, tako kot se povezujejo vsi ljudje, ki hočejo braniti skupno dobro in to ne le samo v Sloveniji, ampak po Evropi, v Grčiji, v Turčiji, v Nemčiji, v Braziliji in vse povsod, kjer je korupcija stopila pred transparentnost in vse povsod, kjer je manjšina stopila pred večino. Kot posamezniki nismo nič, kot skupnost, združeni smo vse, zmoremo vse in dobili bomo vse. Za Slovenijo! Po podatkih inicijative zdravnikov se več 100 milijonov evrov vsako leto izgubi oziroma ponikne v zdravstvenem sistemu. To je cena korupcije in pohlepa posameznikov ter šibke oblasti, ki se ne zmore ali noče temu upreti. S temi sredstvi bi zavarovali vse socialno šibke med nami in jim omogočili brezplačne zdravstvene storitve. S temi sredstvi bi odpravili čakalne vrste in ukinili zatekanje samoplačniškim ambulantam. Spoštovani, danes je dan državnosti, danes demonstriramo, vendar ne demonstriramo zato, ker smo proti državi. Tukaj smo, ne levo, ne desno, tukaj smo, ker hočemo državo, ker hočemo skupnost, ker hočemo skupnost enakih možnosti in državo vseh in vsakogar. Lahko smo levi fašisti, kot nas je imenoval Ivan Janša. Lahko smo zombi, lahko smo vse, karkoli in karkoli nam rečejo. Vendar naj bo jasno Janši, Bratuškovi, Pahorju, naj bo jasno vsem tem, ki so najbolj odgovorni za stanje, v katerem smo se znašli. Tukaj bomo, če bo potrebno, bomo še naprej zombi, bomo še naprej levi fašisti in ne bomo odnehali, dokler ne zmagamo in dokler naše zahteve ne bodo uresničene. Hvala lepa. Hvala lepa, se vidimo na ulicah in trgih in malo. Ne bomo se predali. Kako se berejo pisma otrok, ki nimajo za jest, ko nimajo za oblečt. Slovenija 2013. Naslednja pesem je pisana po resničnih zgodbah. Moje ime je Gregor, star sem 13 let in nočem ti morit, če ni ta prav trenutek, sam povej, ker ti nočem težit. Prosil bi samo za par tvojih minuče, ma srce kot čut posluši, kaj mi vse leži na duši, glej. Začel bo tako, da me boš lahko razumel, to idejo sem dubu, ko sem ob grobu očeta sedel. Moja zgodba, ti povem, ni vesela, ker se je začela, ko je očeta vzela. Sam ko pada, ne pada, ampak lije, ker življenje vedno enega asa v rokavu skrije. Ma zatem je mama službo zgubila, ker je tovarna svoj obrat nekam v tujino preselila. Pojma nimaš, koliko se hiter naučiš, prave vrednosti denarja, ko brez tolarja živiš. Tako da piše zgodba, ko jih piše življenje. Glavne teme, revščina, bolezen in trpljenje. Veš, poet svoj dolg, nimaš nič besed, kaj zgrinja se umolk, vrzi pesem svet.
pisem za današnjo rabo. In si jo bojo pel s tabo. Mi slediš, dare, veš, pojet svoj dolg. Nimaš nič besed, kaj zgrinja se v molk. Vrzi pesem svet, pisem za današnjo rabo. In si jo bojo pel s tabo. Tako da piš, dare, piš o tem, da z očetovo pokojnino ni mogoče plačati stroške in še stanarino. Piš, dare, kako se špara na vsakmo kosu kruha in kako je mati v enem letu ratala suha. Piš, da sem jo tokrat so objokano zagledal, da jo sploh več ne slišem, ko reče vse bo v redu. In kako sem najdel pismo, kjer jo je probala skrit, obvestilo, kjer jim piše, da se morava izselit. In mama ne ve, da vem, ker to sem najdel v očetovi stvarih, po kjer stikat ne smem. Ne povem, sprva sem bil jezen, ker je to pred mano odkrila. Pol sem razumel, zakaj je to naredila. Sem vse en neboli, ko pridem tam in vidim mamo spet v solza, sem pomagati ne znam. Tako da piš o zgodba, ko jih pišeš življenje. Glavne teme, revščina, bolezen in trpljenje. Veš, pojeti svoj dolg, a nimaš nič za povedat. Si eno tisti, kjer jih hoče dobro spredat. Bit povsod, na TV-ju, časopisu sem, če nimaš idej, ti jaz povem, o čem bi lahko pisal. Veš, pojeti svoj dolg, a nimaš nič za povedat. Si eno tisti, kjer jih hoče dobro spredat. Bit povsod, na TV-ju, časopisu sem, če nimaš idej, jo, jo, vrt. V nesreči sam še pa nesreče spoznam. Ti prijatelji se umaknejo, če večkrat prosoš, kot pa daš, veš. Velik je takih, ko so prej se z mano družili, zdaj se me pa izogibajo, kada bi se lahko kužil. Noben ga ne zanimajo tuje težave, sej zakaj bi jih, če imajo svoji preglave in kot prekletstvo. Leži nad Slovenijo temna senca, da Slovenc bo vedno rajš moj tujca od Slovenca. Lepo je, da pomagamo spreminjati svet tujini. Še ne bi bilo, če bi začel spreminjati svet v domovini. Mislim, da bi lahko več koristi naredil, če bi temelje za boljši svet pri nas doma gradil. Sam tako kot je prišel, je tudi odšel. Sem roko mi je dol in še dodol. Ti sem piš, dare, piše zgodba, ko jih piše življenje. Glavne teme, revščina, bolezen in trpljenje. Veš, pojet svoj dolg, nimaš nič besed, kaj zgrinja se v molk, vrzi pesem svet. Pesem za današnjo rabo in si jo bojo pel s tabo. Mi slediš, dare, veš, pojet svoj dolg, nimaš nič besed, kaj zgrinja se v molk, vrzi pesem svet. Pesem za današnjo rabo in si jo bojo pel s tabo. Tako da piš, dare. Iz Društva slovenskih pisateljev nam prihaja Veno Taufer. Lepo pozdravljeni. Še posebej pa dovolite, da nekoliko osebno pozdravim zdravnice in zdravnike, kajti če ne bi bilo izkušenega in spretnega kirurške ekipe, kirurga doktorja Gračnerja, bi pred, in to pred, po jutrišnjem bo 22 let, ne bi bil tu. Upam, da so mi dali 22 let, pa še kakšno povrh. Zdravniki, pisatelji zdravniki, so bili med najodličnejšimi člani že od samega rojstva Društva slovenskih pisateljev pred 140 leti in so še zmeraj. Podpiramo njihovo etično držo in zahteve zdravnikov, da bi rešili, čemer so zavezani osebno s prisego in z zavzetostjo zdravstveni sistem, ki je temeljni steber obstoja zdravja, življenjske, delovne, ustvarjalne sposobnosti vsakega in vseh prebivalcev te republike. Pisatelji brez simbolov ne moremo govoriti, ker simboli nosijo več kot le en pomen, eno bogatstvo besede. Simboli niso značke ali etikete. Naprimer, zvezda ni le etiketa za neki režim. Je simbol. Za 4 leta simbol za 4 leta zelo požrtvovalnih bojev za svobodo, simbol za neštete zgodbe, odločitve za življenje, smrt, tovarištvo, upanje. Sinoči smo gledali simbol srca. In govora je bilo o upanju. Lepo in primerno. Upanje je kot zrak, kot dihanje. Brez tega ni bitja srca. To, da srce poganja kri. In ta kri, ki seveda ne more brez nevidnega in širnega zraka,
je zelo materialna snov. To materialnost hkrati s prepotrebnim elementom svobodnosti dihanja si zamislimo zdaj v simbolni podobi družbenega organizma, organizma družbe, v katerem ni nič brez delovanja organa zdravstva, zdravstvenega sistema. Ta sistem ne more delovati brez nenehnega pretoka materialne snovi, ki jo imenujemo denar. Vrš, ko omenimo denar, smo v poplavi korupcije. Smo v razmerah smrtonosne krize, pogubne krize. In to krizo obvladuje in izkorišča kapitalska trojka, katere komandant je pogoltna blagajna planetarnega kapitala. Ta trojka, poslanka planetarnega kapitala, prišepetava komisarjem Evropske unije. Ta trojka je že tu. Ta trojka že prišepetava na sejah naše vlade. Prišepetava na zasedanjih našega parlamenta. Prišepetava pri tajnih pogajanjih vrhušk naših strank. Ta trojka hoče prišepetavati pri svojih smrtnosebičnih, pohlepnih kapitalskih namerah in metodah tudi našemu zdravstvu. Doktorice in doktori pravijo ne. In mi jim pritegujemo. Ne. Argument kapitalske trojke pravi. Ta država ni več zgledna učenka Evropske unije. Pri tem si mislijo, potuhnjeno, ta država je svojo socialno družbo in solidarnostnim, zdravstvenim, pokojninskim in drugimi sistemi kvarila skupinsko fotografijo z gospod. To ljudstvo je uporno od pokrstranjevanja, kmečkih uporov, zelenega kadra, okupacije, v drugi svetovni vojni, Srboslavije, do trojke EU. Imam predlog. Predlog ni moj. Povzemam predlog veteranske skupine SRB. To je akronim Slovenija, resnica, poštenje. SRB je objavil 17. maja letos v časopisu Dnevnik med pismi bralcev predlog za ustavni zakon o vrnitvi premoženja in ta zakon oziroma to pismo so naslovili tja čez predsedniku državnega zbora. To so veterani, ki so s puškami v rokah stali proti agresorju na terenu in na, po ulicah. Veterani, ki so zavrnili izvršitev pustolovsko samoljubnega ukaza številke 1 iz zaklonišča v podzemlju Cankarjevega doma, naj napadejo vojašnice v Ljubljani, naj sprožijo vojno, kar bi skoraj zagotovo postavilo Ljubljano na prvo mesto kasnejšega spiska tragičnih mest Vukovarja, Sarajeva, Mostarja. Torej, SRB, veterani, predlaga parlamentu naj po hitrem postopku v zakoni. Na kratko. Vrnitev nezakonito v zadnjih 20 letih pridobljenega premoženja. Po oblasti DURS, se pravi Davčna uprava Republike Slovenije, da pozove prijavo slehernega premoženja nad 1 milijon evrov. In to z dokazili
o pravni podlagi pridobitve tega premoženja in sicer v roku enega meseca. Državljani so pozvani, oziroma naj bi bili pozvani, upam, da bodo, naj prostovoljno prijavijo presežek nad 1 milijon evrov. Zdaj ni tako malo 1 milijona, ne? Postopek, to je zelo važno, predlagajo, je zakonsko tajen. Se pravi, nobene sramote, nobenega vlačenja po medijih in tako naprej. Nihče ne more biti kaznovan. Le pravno nedokazano premoženje postane last države. To je bistvo tega zakonskega predloga SRP-a. Zakon bi utegnil vrniti državi ves njen dolg, vrniti republiki čast in samozavest, omogočil bi gospodarstvu zdrav nov štart in vrnil zdravstvu svežo kri. Zdaj pa nekaj vprašam. Ta predlog se sicer lepo sliši, nekako ni vzbudil prave pozornosti, zato sem si dovolil, da ga povzamem po SRP-u. Bi bili med Slovenci kakšni tajkuni pripravljeni s pomočjo takega zakona, ki bi omogočal tiho samoodpuščanje, avtoamnestijo, še olajšati svojo slabo vest in rešiti sramotnega javnega žiga svoje otroke in vnuke? Bi poslanci zmogli in se odločili, da so poslanci ljudstva in ne kapitala, ne 1%, marveč 99%. Bi predsednik republike stopil pred poslance in se moralno zavzel za ta ljudski in državotvorni zakon in pogumno zagovarjal njegovo sprejetje? Bi mediji ne smešili tega zakona kot naivnega zaupanja v vest in prebuditev državljanske solidarnosti, pač pa se zauzeli za njegovo moralno in etično moč? Bi se našla stranka, ki bi vložila v parlamentarni postopek ta zakon? Bi se pod zahtevo za tak zakon nabrali 10 tisoči in 100 tisoči podpisov podpore državljank in državljanov Republike Slovenije? Vi veste. Zdaj pa kolega Lenard Zajc iz mreže, član mreže za neposredno demokracijo. Živjo, živjo. Zelo sem vesel, da smo spet tukaj po vsem tem času, da smo se ponovno zbrali in dajemo še naprej vedeti, da cilj naše ostaje ni bil samo menjava enega igralca, ki smo ga zamenjali aprila, ne? Ampak da je cilj menjava te igre, ki se jo grejo. Naš cilj ni zamenjati enega politika z novo političarko. Zahteve, ki smo jih postavili decembra, ostajajo nespremenjene. Zaradi tega, ker niso nič spremenili od tega, kar smo zahtevali. Ker noben ne posluša. Spravo, vsem zahtevam, ki so jih pred mano izrekli zdravniki, se pridržujejo še te naslednje, ki so zelo podobne. Še naprej zahtevamo socialno, solidarno državo, ki bo služila državljanom in ne kapitalu. Zahtevamo neodvisno sodstvo, sposobno hitro in učinkovito soditi vsem, ki so se okoristili svojim položajem, ne glede na njihovo politično ozadje in barvo. S
Se pravi, KPK bi lahko tudi Zokija malo zašraufil zdaj, ne? Zdajmo so odločenje državljanov in državljank po principih neposredne demokracije. In ne nazadnje, zahtevamo transparentno politiko in polno odgovornost politikov in vseh ostalih, ki upravljajo z našim premoženjem. Pod odgovornost mislim to, da ukolikor ne upravljajo tega odgovorno, ne samo da odstopijo, ampak odgovarjajo z njim pred sodiščem, svojim premoženjem in tako naprej. Hvala. Zdaj pa Igor Košič, Koordinacijski odbor kulture Slovenije. Koks. Dobar dan. Jaz bom začel z ograjami. Še vedno živijo v utvari oni tam, da smejo okupirati naš trg. Da nas morajo z našimi ograjami zaščititi pred, nas, pred nami samimi. Mi nismo tu zaradi rušenja države in demokracije. Mi smo tu zaradi zaščite dostojanstva parlamenta, demokracije in države. Odstranite te ograje. Ograje lahko okrog parlamenta postavljamo kvečem mi, da vam preprečimo vstop. Tu smo zaradi zdravja. Tu smo tudi zaradi zdrave pameti. Tu smo proti licemerju. Tu smo proti podrepništvu. Proti podrepništvu tako imenovanim svetovnim trgom. Proti podrepništvu neoliberalnem kapitalu. Proti podrepništvu prevrženi politiki, domači, evropski in euroatlantski. Vemo, da zdravstvo ni edino, kar so nam zavozili. V imenu trgov, globalizacije in Evropske unije so nam zavozili tako rekoč vse. Namesto države, ki ščiti javni interes, imamo državo, ki omogoča krajo javnega dobra. Uboga rajnka Jugoslavija je tokrat kriva za našo lastno pokvarjenost. Priznajmo, da smo pri tem tudi sami krivi, nismo nedolžni. Če bi bili budni že prej, se nam propadanje države ne bi zgodilo. Tako pa smo se to lažili, res niso pametni, res niso pošteni, ampak taka je demokracija, smo rekli. Res kradejo, ampak sej bodo gospodarili, smo rekli. Ne bodo, uničili so vse, česar so se dotaknili. Ali ni neverjetno, da se danes, leta 2013, po eksplozivnem napredku znanosti in informacijske tehnologije, na baje silno koristnem polmilijardnem evropskem trgu, v baje silno koristni globalizirani ekonomiji, obkroženi z bogatimi NATO-vimi zavezniki in prijatelji, ali ni neverjetno, da se danes borimo za to, da otroci ne bodo lačni in da bodo zdravili bolne? Da bomo ohranili javne šole, da bomo ohranili svoje kmetijstvo in vrnili samo oskrbo, da bomo vrnili hlodovino v slovenske tovarne, da ne bomo podarili svoje trgovske verige mednarodni mafiji. Da nam s pomočjo Unije ne bodo ugasnili javne radio televizije, da nam ne bodo vzeli pravice do lastne kulture, da nam ne bodo privatizirali vode. Po drugi vojni v razrušeni, nerazviti, komunistični Balkanski federaciji ni bil lačen nihče in vsi smo imeli brezplačen dostop do javnega zdravstva in šolstva. Spomin na to nam želijo izbiti iz glave, zato ne morejo nehati z demonizacijo Jugoslavije. Ali ni neverjetno, da Združene države javno preganjajo svoje državljane, ki govorijo resnico?
Ali ni neverjetno, da Evropska unija pasivno podpira ukinitev javne radiotelevizije v eni svojih članic? Jasno moramo povedati, da so žvižgači naši zavezniki. Ne dovolimo, da nam še enkrat uničijo svet. Vsak izmed nas šteje. Ni res, da kot posamezniki ne moremo ničesar spremeniti. Videli smo vstajnika v Carigradu, ki je protestiral sam. Mislim, da je ta človek človek prihodnosti, državljan za naš čas. Kar pomeni, da nismo sami. V Turčiji in Braziliji zahtevajo naši soljudje na ulici natanko isto kot mi. Danes zahtevamo transparentno, učinkovito in solidarno javno zdravstvo, in sicer takoj, vsaj tako hitro, kot smo dobili nedopustne ustavne spremembe. Če tega ne zmorejo, naj odstopijo takoj in razpišijo nove volitve. Hočemo zdravstvo po meri bolnika, družbo po meri človeka in državo po meri državljana. Hvala lepa. Še ena pesem. Še ena pesem, katera je v bistvu bila posvečena našemu velikemu vodji, ko je hotel upravičati zdajstvo svojega očeta. P je za patriote, A za akcije, kjer je sredijo, R za revolucijo, da vsi enak živijo. T je za Josip Broza Tita, ker vemo, ko smo. I je za idejo enakosti, kjer v srcu nosimo. Z je za nas, za otroke, za družino, za tist košček zemlje, kjer ga imamo vsi za domovino. A je za antifašiste, mlade in predane, ker jim ne pomeni nikoli na kolena, pa ne stane, kot stane. Jaz sem otrok teh dolin, morja, rek in kotlin, in živim za to, da se lahko borim. In pripravljam se spet umreti, ker hočem verjeti svet, kjer domuje pravica, ne pa vlada krivica. Jaz sem odgovor na pregnane v taborišča, na zadnje krike talcev, ko še zdaj odmevajo strelišča. Jaz sem odgovor na poslane v grobove, za poslane v grobove naplačujemo dolgove. In naša kri je taka, da ne bomo pozabili, niti v tisočih letih, kaj vse ste nam naredili. Vsega fašista je vse več izgleda, treba začeti s partizan mentaliteto, na juri spet in spet. Stoji tam gori partizan in kriče v dolino, oh, oh. Mladi fanti in moži, branite domovino. Stoji tam gori partizan in kliče nam dolino, oh, oh. Vsi mladi fanti in moži, branite domovino. Jaz sem očito v genij, da bom umrl v stoje, ker se ne plazem po kolenih in nej se ve. V mojih žilah teče kri partizanska, ne pa četniška, ustaška ali bok ne dej domobranska. In jaz zaenkrat še vem, kjeri so kjeri, vem, kdo so izdajalci, kdo so heroji za zveri. In nisem jaz zgubljen v veri, jaz vem, kdo sem, jaz ljubezen do domovine v srcu nosem. Zato na smrt fašizmu svoboda narodu odgovorim, stisnem pesten jo ob čelu držim, ker se drugače, lepše, bo takrat na svetu, ko junaški partizan bo znak demokraci v lasedek letu. Jaz sem prisluhnul poetu, ko je govoril o življenju, našega je v našem trplenju, mogočne pesmi bomo peli. Smo zadoneli, verjeli smo v prihodnost in zato smo tudi uspeli. Fašistom na oblasti ne se pesem ta usede, niste vredni, sem posvečen vam njegove besede. Lepo je, veš mama, lepo je živeti, toda za kar sem umrl, bi hotel še enkrat umreti. Vsi partizani tukaj ste z nami! Ko bo treba razlediči tu prvo bojno linijo, a ste z nami! In ko bojo mislili, da so že zmagali in da smo pozabili, a ste spet z nami na ulica! Hvala, tovariši! Repeti, rjoveti bi morali v teh dneh poeti, je povedal mladka juh že pred leti, kaj ti pesmi tihe več ne ranijo srca. Ni ljudem do vzdihov, ni jim do solza. In zato, poeti naših dni, bojte, kakor boju bajoneti. Skušajte ljudeh razneti, ogen, ki jim srci tli, se meni se zdi, da večina poetov dan srajč molči.
Sam če veš pojeti svoj dolg, če te v prsi žge, naj se ti grlo odpre, zavika volk. To leto bo naše in naša bo leto spomlad, ko lepo bo biti mladim poln nad. Povej današnjim borcem, kako smo partizani, borili se za prihodnost, ne pa čase za nami. Skupi zbrani, vseh vetrov, v osrčju gozdov, sanjali, kaj bomo zgradili, ko pridemo domov. Povej, da nismo vedeli, da med nami so fašisti, ko postali so komunisti, da bi bili kapitalisti. Uničili vse, kar skupaj smo gradili. Včas bo najstražejši vol, ko smo jim se to pustili. Tovariši, bitke, ki nas čakajo, so še dolge, ampak ena stvar vam povem. Če bomo ustrajali skupaj in gradili na viziji, katero imamo pred sabo, nam bo ratar. In nikoli ne podvomim to, niti slučajno, da mehna skupina ljudi lahko spremeni svet. Edina stvar, ki je kadarkoli spremenila svet, je bila mehna skupina odločnih in predanih ljudi. Hvala vam. Lara Valič, Gibanje stranka za trajnostni razvoj Slovenije, TRS. Spoštovani, zdravje je predpogoj za kakovost življenja in je bistven sestavni del družbenega, gospodarskega in kulturnega razvoja posameznika. Zdravje predstavlja stanje popolne telesne, duševne in socialne blaginje. Zdravje in skrb zanj ni le interes posameznika, medicinskih strok ali institucij zdravstvenega varstva, marveč odgovornost celotne družbene skupnosti. V društvu Gibanja in stranki TRS se sprašujemo, zakaj v Sloveniji že 20 let ni prišlo do socialno pravične prenove ali nadgradnje zdravstvenega sistema. Že od osamosvojitve Slovenije opažamo ne le brezbrižen, ampak kar sovražen odnos vseh oblasti do tistega dela družbe, ki skrbi za javno blaginjo. Že 20 leti se javni sektor, predvsem pa zdravstvo, spreminja v poligon, na katerem si pohlepni posamezniki v povezavi s koruptivno politiko polnijo lastne žepe. Zato v društvu Gibanje in stranke za trajnostni razvoj TRS odločno podpiramo zahteve inicijative zdravnikov v vseh štirih točkah. Poudarjamo tudi, da kriza ne more biti izgovor za slabšanje položaja zdravstvene dejavnosti, prej nasprotno. V krizi se obolevnost ljudi, ranljivih skupin pa še posebej povečuje, s tem pa tudi potreba po kakovostnem javnem zdravstvu. Skupaj s pobudniki pričakujemo ohranitev kvalitetnega in visoko strokovnega javnega zdravstvenega sistema v Sloveniji in zahtevamo, da Vlada Republike Slovenije do 1.9.2013 pripravi socialno pravično prenovo zdravstvenega sistema. Zaščitimo javno dobro, ohranimo javno zdravstvo, a ga prej temeljito očistimo korupcije. Dajmo ljudi iz pravega testa na mesta direktorjev bolnišnic. Hvala. Zdaj pa iz inicijative za demokratični socializem Ana Štromajer. Soborke in soborci, tovarišice in tovariši. Potem, ko smo spomladi odstavili Janšo, smo dobili vlado, katere predstavniki so nam pred prihodom na oblast obljubljali ohranitev socialne države, gospodarsko rast in konec varčevalne gonje. A v trenutku, ko je ta vlada prevzela oblast, je klonila pred diktati trojke. Da, tiste trojke, ki v interesu kapitala in na škodo delovnih ljudi celotni Evropi vsiljuje antisocialne ukrepe, ki krize ne rešujejo, ampak jo poglabljajo. A vendar, naša vlada se je odločila, da bo, podobno kot to počno grška, italijanska, španska in druge evropske vlade po diktati trojke, proračunsko luknjo, ki je nastala zaradi reševanja privatnih dolgov z javnimi sredstvi, poskušala zakrpati tako, da bo uničila javni zdravstveni sistem. Zadnji rebalans proračuna bo namreč največji delež finančnih sredstev otegnil prav Ministrstvo za zdravstvo. In to kljub dejstvu, da že zdaj več kot 20 tisoč ljudi nima niti trajno urejenega obveznega zdravstvenega zavarovanja.
Kljub dejstvu, da v tem trenutku kar 50 tisoč ljudi v Sloveniji ne more plačevati dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Ob takih dejstvih je vsakršno dodatno krčenje javne zdravstvene blagajne nesprejemljivo. Prav tako so nesprejemljive vse bolj razširjene prakse privatizacije zdravstva v obliki javno-zasebnih partnerstev in podeljevanje koncesij zasebnim zdravnikom. Te ne služijo ničemur razen stekanja javnega denarja v privatne žepe. In prav tako je nesprejemljiva trenutna ureditev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja v obliki regresivnega davka, ki ga v isti višini plačujejo tako bogati kot revni, steka pa se v privatne zavarovalnice. Rezultat teh politik je zdravstveni sistem, ki vedno večjemu številu ljudi onemogoča dostop do osnovnih zdravstvenih storitev. Rezultat teh politik je zdravstveni sistem, ki številne zdravnike postavlja v situacijo, v kateri zaradi preobremenjenosti ali neustreznih delovnih pogojev ne morejo več ustrezno opravljati svojega dela. Te politike ogrožajo nas vse in se morajo končati takoj. Iniciativa za demokratični socializem zato podpira iniciativo zdravnikov v boju za celovito prenovo zdravstvenega sistema. Zahtevamo nemudno prekinitev vseh praks financiranja zasebnih zdravstvenih institucij z javnim denarjem. Nacionalizacijo dopolnilnega zavarovanja, ki mora postati progresivni prispevek. Izboljšanje delovnih pogojev zdravstvenih delavcev v javnih zdravstvenih zavodih. Skratka, javnega zdravstva ne damo. Ne bo nam ga vzela ne ta, ne ona vlada, ne trojka, ne Bruselj in ne kapitalizem. Vsi so pogrešljivi. Mi pa bomo skupaj z ljudstvi vse Evrope zgradili demokratični socializem. Hvala. Zdaj pa predajam mikrofon dr. Dušanu Keblju iz Odbora za pravično družbo in solidarnost. Prijatelji in prijatelji, tovarišice in tovariši, na današnji dan pred dobrimi 20 leti smo verjeli, da smo se zavedno otresli enega totalitarnega političnega sistema. Takrat smo vedeli, da nam je ta sistem imel svobodo, je pa poskušal gojiti enakost in solidarnost, vendar tega nismo verjeli, ker nam je bila dirigirana, ali pa ker smo mislili, da je solidarnost in enakost nekaj samoumevnega. Danes poznavamo, da smo prišli v mnogo bolj rafiniran totalitarizem. To je totalitarizem kapitala, ki ne pozna enakosti in solidarnosti in v katerem je tudi svoboda, samo svoboda potrošnikov, da lahko izbirajo med vedno novimi modeli telefonov, če si jih lahko kupijo. Sporočamo, da ne bomo dovolili, da nam oblastne elite nadomestijo en totalitarizem z drugim. To govorimo v imenu mnogih med vami in z mnogimi, ki so govorili pred mano, se strinjam in ne bom pogovarjal, ponavljal njihovih misli. Nasprotujemo družbenemu razvoju, ki krši temeljne vrednote, kot so enakost, solidarnost, okoljska vzdržnost, namesto tega pa nam ponuja privid demokracije in potrošništvo kot novo obliko nesvobode. Nasprotujemo ekonomski politiki, ki temelji na neoliberalizmu. S to politiko se denar in lastnina revnih posameznikov in revnih držav pretakata v roke bogatejših posameznikov in bogatih držav. Nasprotujemo, da si kapital prisvaja vso dodatno vrednost, ki nastaja v proizvodnji, namesto da bi se pravično delila tudi med delavce. Nasprotujemo, da se ekonomska kriza, ki jo je zakrivil pohlep finančnih in političnih elit, rešuje tako, da se bogatstvo bogatih ohranja in celo povečuje s siromašenjem revnih in ukinjanjem pridobitev socialne države. Nasprotujemo privatizaciji javnega sektorja,
Skupno dobro na področju zdravstva, izobraževanja, znanosti, socialne varstva, kulture in varstva okolja se ne sme spremeniti v zasebno lastnino. Ne bomo dovolili privatizacijo zdravstva in šolstva, kar bi še dodatno povečalo revščino in socialno neenakost. Zdravstvo in šolstvo morata ostati javni dejavnosti dostopni vsakemu državljanu in državljanki. Ne bomo dovolili, da bi postala privilegij tistih, ki se ga lahko kupijo. Odločno obsojamo najnovejši primer zmanjševanja socialnih pravic, ko je vlada kar na dopisni seji odločala o intervencijskem zakonu, s katerim želi zmanjšati nadomestila za brezposelnost ter omejiti izplačila porodniškega dopusta. Zahtevamo, da država varuje pridobljene socialne pravice, ki vključujejo pravice do zaposlitve, do prebivališča, do kakovostnega izobraževanja in zdravstvenega varstva ter do enakopravnega dostopa do kulturnih, umetniških in drugih intelektualnih vsebin. Vedeti moramo, da moramo kljub majhnosti poseči v mednarodni prostor. Silnice, ki delujejo, niso samo naše notranje, čeprav so najpomembnejše, in nas zunanji vplivi ne smejo omejiti od tega, da tudi navznoter postorimo, kar moremo. Ampak zavedati se moramo, da se moramo združevati tudi v mednarodnem okolju. Zavzemamo se za globalno sodelovanje vseh ljudi, ki mislimo, da je današnji družbeni model zašel v slepo ulico. Premalo in celo škodljivo je današnje globalno trgovanje, potrebno ga je dopolniti z globalno demokracijo, spoštovanjem človekovih pravic, varovanjem socialne države, varovanjem okolja in solidarnostjo brez meja. Hvala. Dr. Jelko Urbančič, Glas ljudstva. Spoštovani, moj prispevek je namenjen tistim, ki verjamete, da je javno zdravstvo edini način, kako zagotoviti učinkovito zdravstveno varstvo prebivalstva, pa pravzaprav tudi tistim, ki mislijo, da svoje zdravje lahko kupijo. Najprej v tem, ali posameznik lahko zdravje kupi. Pojav AIDS-a in smrt marsikatere znane osebnosti, ki je nedvomno dovolj bogata, da bi si zdravje lahko kupila, nam kaže, da to ni tako. Za nalezljive bolezni, ki se širijo še na druge načine in veljajo za bolj kužne, velja to še toliko bolj. Obolevajo torej vse strukture prebivalstva, morda si kdo lahko kupi zdravnika, zdravja pa si ne more nihče. Torej javno zdravstvo, ki zagotavlja temeljne storitve za vse prebivalstvo, je pogoj za učinkovitost zdravstvenega varstva. Na to pa še malo o stroških zdravstva, kajti, če ne bodo razprodali vsa podjetja, tako kot so začeli, bo še manj sredstev na voljo za zdravljenje. Vse resne analize kažejo na to, da učinkovitost zdravstvenega sistema ni odvisna samo od denarja, ampak tudi od tega, kako ga družba porabi za zdravstvo. Bolj pomembna je organiziranost, prioritete in strukture dejavnosti. Če bi v strukturi porabe sredstva povečali delež namenjen preventivni dejavnosti, bi zaradi preprečenega obolevanja in zgodnega odkrivanja bolezni lahko precej zmanjšali strošek namenjen zdravstvu. In vsak evro namenjen preventive dolgoročno pomeni precej več evrov prihranka pri kurativi na naslednjih letih. In zopet ugotavljamo enako, preventiva je bistveno učinkovitejša, če je izvedena na celotni populaciji, torej kot del javnega zdravstva. Tistim, ki so verniki dobička in gospodarske rasti, naj povem, da me je kot bivšega direktorja gospodarske organizacije izredno zanimalo zdravje naših zaposlenih. Stalno sem spremljal statistiko bolniške odsotnosti in izračunaval strošek, ki ga podjetje predstavlja bolniška odsotnost zaposlenih. Temu je potrebno prešteti tudi vse organizacijske in druge stroške za nadomeščanje nadno obolelih sodelavcev. Teh stroškov nam naši kupci ne priznavajo, ne razumejo, ampak nekdo ga more plačati.
morebitno slepomišljenje o tem, kdo neposredno naj to plača, je popolnoma neproduktivno. Kajti, kdorkoli je že plačnik, dolgoročne stališče družbe gledano, je to strošek, ki zmanjšuje našo konkurenčnost. Edino, kar je pomembno za uspešno podjetje in tudi za družbo, je to, da so ljudje zdravi. Adizes je tik pred začetkom krize v svojem blogu zapisal, da na konkurenčnost podjetij pomembno vpliva v okolje, v katerem leta delujejo. Napovedal je, da bodo nekatere regije napovedovale hitreje kot druge, in sicer tiste, ki bodo znale urediti svoj javni sektor v učinkovit servis družbi, torej tudi gospodarstvo. Uporabil je izraz konkurenčnost regij. Malo kdo pri nas ve, da v Španiji, kjer kazalci kažejo globoko krizo, niso vse pokrajine enako razvite in enako prizadete. Baskija beleži odlične rezultate, vendar v tej pokrajini je največ poslovno odličnih organizacij v svetu, ne samo v Španiji. To jim je uspelo z dobrimi metodami vodenja, ki so značilni tudi za njihov javni sektor. Pri upravljanju javnih zdravstvenih organizacij politika nima kaj iskati. Le zaposleni in uporabniki storitev so legitimni za to. In zdravstvo se bo lahko organiziralo tako, da ne bo čakalnih vrst. V zdravstvenih organizacijah je bil v zadnjih 10 letih napravljen napredek pri operativnem vodenju. Medtem ko v preostalem delu javnega sektorja, še zlasti v državni upravi, žal vidimo preveč slabih praks in začetniških napak. Birokratizacija, neučinkovito, nepregledno naročanje, nesmiselni postopki, kolizija predpisov so le vrh ledene gore, ki ima vpliv na vse, tudi na zdravstvo. Stalno sem v dilemi, kako pomagati kolegom, da bi se pri vodenju vendarle česa naučili. Zdi se, kot da se zelo slabo in počasi učijo. Morda se učijo od napačnih učiteljev, ali se pa morda sploh nočejo. Šola, kjer pa se ne učijo, je zelo draga. Plačujemo pa jo vsi. Zdaj bi pa dal besedo Heleni Krapaš, ki bo povedala par besed v imenu Milivoja in Miroslava. To sta pa ta dva možakarja, ki tam že kar lep čas ustrajata. Torej, ena konkretna zgodba iz življenja. Danes je že 50. dan, odkar Milivoj in Miroslav iščeta svojo pravico pred tako imenovano našo hišo demokracije. Vsem na očeh, pa vendar redko opažena. Lahko ste nam vzor vztrajnosti, ponosa in hrabrosti. Žalostno je, da imamo institucije, ki so zakonsko zadolžene za reševanje njunih in tudi naših problemov. Vendar te probleme uspešno tlačijo pod preprogo. Sprašujemo se, dokdaj bomo še bogato plačevali te nesposobne, pokvarjene politične funkcionarje. Pa še to za konec. Podpiramo javno zdravstvo brez dobičkarjev. Zahtevamo ohranitev pridobljene pravice javnega zdravstva in enakovreden dostop do storitev javnega zdravstva. Toliko. Hvala. Zdaj pa v imenu neodvisnih sindikatov Slovenije Rastko Plohl. Tovariši in tovarišice, bratje in sestre, povedal bom samo dve točke našega programa, in sicer prva, da zahtevamo, da zdravstvo ostane javno in dostopno vsem. Druga točka pa je, da izločimo zavarovalnice iz obveznega zdravstvenega sistema. Zavarovalnice so v preko 20 letih pojedle 1,5 milijarde evrov iz dodatnega zavarovanja, 60 milijonov evrov na leto, 10 je 600, 20 je 1,2 milijarde, ker pa sistem že teče preko.
je milijarda pa pol tekla samo za profite, dobičke, zavarovalnic. Ta denar je trikratni proračun zdravstva, torej pomeni skoraj tri leta, ne bi rabili plačevati zdravstva, pa bi imeli zdravstvo brezplačno. To je vse. Smrt fašizmu! Zadnji kulturni vložek z moje strani, ena pesem, malo starejša, govori pa v bistvu o politikih, ne? Pove pa tudi naslednjo stvar. Kdo ima srce, ta pomagati zna. In tisti, ki smo danes prišli sem, smo dokazali, da imamo srce. Gospa županja, slišim, da vas skrbi, kako poprečen državljan v vašem mestu preživi. Veste, ni glih lahko tistim, ki so v moji družbi, niti tistim, ki študirajo, niti tistim, ki so v službi. Za študente placa ni, najemnine so pa take, da človeka, ko jih plača, zaboli. In če je reden ali izreden študij, vse en stane, še posebej pa vse tiste, kjeri niso iz Ljubljane. Tisti, ki delajo, so vedno manj zagnani, ker ob rednih službah jih večina mora služati še po strani. In se ni čudem, da se tok počasno žimo, ker pri 30-ih pri svojih starših živimo in če noče, da pobegnemo v svet, je kle še cel kup problemov, za kjere morate poskrbeti. In če vam to uspe, gospa županja, se vam naprej zahvaljujem. Z veliko mero spoštovanja pravijo, kdo ima srce, ta pomaga z nasem. Očitno ta pregovor kle pri nas ne vela, ker nekaj ne štima. To je krik iz mesta, ker potrebno je velik več, ker sam lepa gesta pravijo. Kdo ima srce, ta pomaga z nasem. Očitno ta pregovor kle pri nas ne vela, ker nekaj ne štima. To je krik iz mesta, ker potrebno je velik več, sam lepa gesta. Gospa županja, a se vam samo približen sanja, kako težko mlada družina doc prije do stanovanja, če ne? Poprosim, da mi sledite, no trajal veliko, ker imamo mali zbire in velike kredite. Cene, ki se v takih cifrah vrtijo, da so ljudje prisiljeni, da se za dolga leta zadolžijo. In dajte zraven še račune in vse stvari šte cune, v poprečno plačo, a ste padli z lune, ker nismo kle vsi bogati. Jaz za ta denar ne moram reči mami in tati, ker imajo take penzije, da sploh ne bom začel, ker če penzijo omenem, bo cel kup ljudi znorel. In če noče, da pobegnemo v svet, je kaj še cel kup problemov, za kjere morate poskrbeti. In če vam to uspe, gospa županja, se vam naprej zahvaljujem. Z veliko mero spoštovanja pravijo, kdo ima srce, da pomaga z nasem. Očitno ta pregovor gle pri nas ne vela, ker nekaj ne štima. To je krik iz mesta, ker potrebno je velik več, ker sam lepa gesta pravijo, kdo ima srce, da pomaga z nasem. Očitno ta pregovor gle pri nas ne vela, ker nekaj ne štima. Potrebno je velik več, velik več, gesta pravijo. Tudi Rimljani so Kolosej zgradili, sam iz enega razloga, da bi množice pomoril. In predlagam, da bi stadiono isto naredila, ker drugačni to Ljubljana nav nikoli oprostila. V besedi je moč, sam dejanja govorijo, tako da pritisel malo na tiste, kjere ga gradijo. Ker tole so časi, da se stvari spremenijo in iskreno upam, da ne bo bilo tako, kot je s pediatrijo. Ker to stvari stojijo, folk je razočaran, zaradi neizpolnjenih obljub se počut prevaran. In moraš razumeti, ker za navadne ljudi od temeljnih kamnov prave koristi ni. In če noče, da pobegnemo v svet, je kaj še cel kup problemov, za kjere morate poskrbeti. In če vam to uspe, gospa županja, se vam naprej zahvaljujem. Z veliko mero spoštovanja pravijo, kdo ima srce, ta pomaga z nasem. Očitno ta pregovor kle pri nas ne vela, ker nekaj ne štima. To je krik iz mesta, ker potrebno je velik več, ker sam lepa gesta pravijo, kdo ima srce, ta pomaga z nasem. Očitno ta pregovor kle pri nas ne vela, ker nekaj ne štima. To je krik iz mesta, ker potrebno je velik več, ker sam lepa gesta. Tone Pavček je napisal čudovito pesem Popotnik. Povedal bom samo konc, za tega, da boste vedeli, zakaj moramo pridati spet naslednjič na ulico, ko bom nas poklicala domovina. Rekel je, če ne prideš ne prvič, ne drugič do krova in pravega kova, poskusi vnovič in zopet in znova. Hvala vam vsem. Za par besed je zaprosil tudi Vili Kovačič. Hvala lepa, da sem dobil besedo. Žal ljudi ni več veliko, ne. Tako da jaz sem imel temo, ki bi vas koga zanimala. To pa je glede orodja, kako priti do sprememb. Jaz mislim, da še vedno v Sloveniji velja ustava in veljajo zakoni. Brez tega ne bo nič. In mi se moramo skoncentrirati
na ustavne spremembe in na referendumsko ureditev, ki je zdaj globo poteptana in je moramo nazaj pridobiti. Zato plediram na vse, da se, ko se bo akcija začela in ta akcija se bo začela, pritisk na parlament, da se ustavne spremembe dajo potrditi ljudstvu. Danes je v Sloveniji nenormalna situacija, da 90 ljudi odloča o tem, kakšna bo ustava. Ljudje pa dostopa do ustave nimajo. In tudi zdravstvo se začne z ustavo. O referendumih ne bom govoril zdaj, kako smo pravzaprav bili željni pripeljani čez vodo. Pravzaprav jaz niti ne, ampak sem predvideval, da bo nekaj tarlo. Zato ostane le še pritisk, da se bo ustavne spremembe dalo na potrditev ljudem, na referendumu. Obstoja tudi inštitut ustavnega referenduma, samo zdaj to lahko naredi 30 poslancev, ljudje pa te pravice nimajo. To pravico moramo nazaj pridobiti. Drugič, tukaj se govori o volitvah, razpustitev parlamenta in vlade in tako naprej. Ne bo nič drugače, če ne bomo imeli nov volilni sistem. Volilni sistem je treba menjati, to je ena zadeva, obstojajo rešitve, ki so dobre, ki upoštevajo sedanje stanje in ki upoštevajo tudi zahteve po spremembah. In tretjič, pridobiti je treba enakopravnost vseh udeležencev v volilni kampanji. Te enakopravnosti danes ni in je bila pri zadnjih volitev grobo kršena na račun izven parlamentarnih strank. Zato je bil tudi tak rezultat, da niti ena zelena stranka ne more priti v parlament, kar je srednje evropski oziroma zapadne evropski unikum. Zelenih ni nikjer. So samo pobarvane stranke, ki pa svojih obljub ne izpolnujejo. Glede javne RTV. Naša RTV Slovenija ni javna televizija. To lahko mirno rečem in je treba narediti šele javno. S tem, kar se počne in ko se omejuje dostop javnosti do sporočil, ki jih televizija daje ljudstvu, so grobo kršene naše pravice do izražanja. Pri pravici do izražanja, in ni to javnega izražanja, se pa vse začne in neha. Vse ostalo je posledica. Če mi v javnosti ne moramo biti slišani, ne videni, ne bo sprememb, ne bo vpliva na spremembe. Zato ponovno podarjam, vse druge stvari so... A tako, zdaj moram nekati. Ja, dobro. Svobodo medijem, utrda novinarjem, referendum državljanom. To je moj zaključek, spremenimo ustavo, pridobimo se to pravico in spremenimo volilni sistem. Hvala lepa. Zdaj pa še ene par besed, gospod Radoš Nikolič. Torej, moja ideja je zelo neustavna. Vse dobre ideje so vedno enostavne. Sodelovanje je osnovni odnos med nami. In če vi, nas, ali pa kdorkoli mene, onemogoči, da bi jaz sodeloval, jaz v tem zadevi ne bom sodeloval. Vi sploh ne veste, da imate najmočnejše orožje vseh časov v svojih rokah. Imenuje se sodelovanje. Hvala lepa. Spoštovani, s tem zaključujemo uradni del današnjega shoda. Vladi pa za konec sporočamo, primite se dela. Do septembra pripravite spremembe, ki bodo ohranile in izgradile socialno pravičen sistem javnega zdravstva. In še nekaj, nismo odnehali, veliko je razlogov, da se vrnemo na ulice in trge. Skupaj do konca. Okay.